Pozdravljeni! Iz ljubljanskega studia 136, to so vesti na vesti. Slovenija ni več balkanska država tako imenovanega vzhodnega bloka. Nočejo nas več v tej združbi. To so nam jasno dali vedeti po včerajšnjem polfinalnem nastopu slovenskega godalnega kvarteta in hrvaške pevke Martine v sestavi Quartissimo. Naši so odlično opravili z evrovizijskim nastopom, vendar vzhodnjaških prijateljev v žiriji nismo uspeli navdušiti in je šel skupni duh slovanstva po gobe. A nič za to, naši politiki se še vedno ubadajo s povsem balkanskimi temami. A to zmoram še naprej? Sej ja, kar dej. Tako je moral prvi minister Pahorjev Borči ponovno pojasnjevati vladne poteze v tako imenovanem ribiško-lovskem mejnem sporu s Hrvaško. Gremo Borče, gremo Borče. Gospod premijer, ali je Renov predlog mrtev za Slovenijo in tudi verjetno za Hrvaško? Vemo, kakšni so odzivi iz hrvaške strani. Na Hrvaškem iz dneva v dan na predvolilnih shodih vladajoče stranke slišimo izjave premijera Sanaderja na temo Slovenija. Včeraj oziroma predvčerajšnjim smo slišali, če Slovenija ne sprejme Renovega predloga, ne spoštuje načel Evropske unije in potem se bo Slovenijo treba pogovarjati drugače. Kako si to razlagate? Kaj pomeni to pogovarjati se drugače? Danes je prišla Sanaderjeva ocena, da slovenski državni vrh slabo vodi politiko. Čemu to pripisujete? Kaj te izjave Iva Sanaderja po vaši oceni pomenijo? Kdaj se bosta srečala? In morda še to, že zadnjič ste omenjali, da pa morda ni isključeno, da se bo s kakšnim novim predlogom pojavil še kdo. Televizija, gospodine premijer, jedno pitanje. Možete li potvrditi da su slovenske dopune one koje su se pojavile u slovenskim medijima ili negirati? Izjav ne želim komentirati. Slovenija je sprejela svoje odločitve, je suverena država, odloča o enem izmed najpomembnejših elementov svoje suverenosti, to je o meji. Nič manj balkanska tema niso tako imenovani tajkuni in njihove rabote. Minister za kmetije, gozdove, ribiče v Kalnem in hrano Pogačnikov Milan nam je pojasnil, kako se je vlada lotila rešiti propadlega goriškega bika, mesno industrijo Primorske. MIP. Kako bi bilo najboljše, da bi bila oba volkova, cela in tudi bik, če govorimo glede MIP-a? Jaz mislim, da volkovi bodo tle težko ostali celi. Glede mene bolj zanima usoda delavcev in to, da se povrne proizvodnja nazaj na MIP in da se pravzaprav MIP povrne ta ugled, ki ga ima, kot sem rekel, pri nas in v svetu. Ali je zgodba dveh gospodov Volk, zgodba o tistem prvem neuspehu slovenskih tajkunov? Težko bi na to odgovoril. Jaz mislim, da se o tajkunih v Sloveniji tako govori, da mislim, da bi zelo težko to zgodbo o lastnikih MIP-a dal v prvi razred te obravnave, če lahko tako rečem. Pa kjer se predvsem ukvarjam s kmetijstvom in s problemi kmetijstva. In ker na Balkanu brez financ nobena politika ne shaja prav dobro, se je moral v vladnem letečem ptiču znamke Falcon izjasniti tudi finančni minister Frenki Križanič. Vlada bo prestižnega supersonika preko mednarodnega razpisa ponovno oddala v najem, ker prodaja v kriznih časih ni pametna rešitev. S Falconom. O tem je že precej govorila prej ministrica za obrambo, tako da jaz tega ne bi posebej širil. Problem je problem državnih pomoči in prenos iz virov med temeljnimi razvojnimi programi in B-bilanco, kar bi dokapitalizacija dejansko bila. Ker letalo Falcon je bilo kupljeno za vojaške namene iz posebnih virov in je že to težko izvedljivo. Potem pa tudi direktno kapitalizacija oziroma dokapitalizacija ne bi bila izvedljiva, ampak bi morali najprej z Falconom dokapitalizirati enega od lastnikov paradržavnih skladov, Adrije, to bi bil zelo verjetno KAT in ta bi potem naprej dokapitaliziral Adrijo in potem bi morali skozi ves postopek državnih pomoči, kjer bi zelo verjetno Evropska komisija dala negativno mnenje, ker so državne pomoči za prevozna podjetja pod veliko restrikcijo. Se pravi, bistveno lažje dati državno pomoč komorkoli drugem razen prevoznih podjetij.
Hvala Bogu, da smo kljub balkanskim težavam že toliko demokratična družba, da lahko posamezniki ustanovijo novo politično stranko. Tega podviga se je spomnil profesor telovadbe in skorajšnji doktor medicine Robert Pal. Z vašo pomočjo želi ustanoviti tako imenovano Piratsko stranko Slovenije po vzoru švedskih spletnih gusarjev. In kako lahko sooblikujete novodobno politično silo? Kako? Ne vem. Te vladajoče elite, posebej tu mislim te korporacije, imajo preveliko moč in treba to moč malo odzeti. Vse v namen demokracije. Se pravi, če se hočeš priključiti vaši stranki, kaj moraš storiti? Verjetno na nekem spletnem naslovu, ne? Ja, na Facebooku imamo tudi svojo ime Piratska stranka Slovenija, kjer lahko najdejo našo pristopno izjavo. Ja. Pa tudi na začasni spletni strani robertpal.com lahko tudi najdejo in downloadajo in potem lepo pošljejo to na naš naslov na Dvorakovo 11 000 Ljubljana in to je to. O peticiji proti omejevanju akademske svobode komentar dneva Borut Rončević. Peticija proti omejevanju akademske svobode in zapiranju akademskega prostora ni usmerjena eksplicitno proti noveli zakona o visokem šolstvu. Podpisniki smo peticijo podpisali zaradi nekaterih negativnih protitrendov, ki želijo izničiti pozitivne rezultate politike zadnjih nekaj let, ki je pripeljala do odpiranja slovenskega akademskega prostora, odpiranja novim institucijam, ljudem, idejam, programom. To odpiranje od samega začetka spremlja močna negativna protireakcija sa strani rektorjev javnih univerz in pa dela politike, ki je problematizirala in medijsko diskreditirala te pozitivne procese in v tem kontekstu še posebej delovanje Sveta Republike Slovenije za visoko šolstvo. Novela zakona je problematična zato, ker se v njo naselil duh teh negativnih poskusov rektorskega lobija. Dejstvo je, da so se v večini primerov nove inštitucije uveljavile v svojem okolju in da zagotavljajo pestrost študijskih možnosti za študente. Tudi naša raziskava je pokazala, da te inštitucije v nekaterih primerih, in to je morda še pomembnejše, igrajo ključno vlogo pri razvoju lokalnih in regionalnih razvojnih jeder. Kriza in zaposlitev. Slovenijo je obiskal Patrick Pelati, izvršni direktor francoskega koncerna Renault, ki si je poleg obiska v novomeškem Revozu zaželel tudi pogovora z ljubiteljem Renaultjevih katrc, Pahorjevim Borčjem seveda. Prvi minister nam je še pred sestankom razložil, zakaj sestanek s Francozom, ob tem pa je odgovoril tudi, kolikokrat je v zadnjem času pritiskal na plin svoje svetle Katrinke. Proizvodnja v Revozu teče v polnem teku in da bo tako tudi ostalo. Še več, veliko več od tega ne morem povedati, ampak obetamo si, da bo celo nadgrajena in temu je posvečen tudi ta obisk visokega gosta iz Renaulta. Če je kriza tudi priložnost, kdaj ste se nazadnje vozili z vašim Renault 4? In seveda, če bo to tudi tema pogovorov z današnjim šefom uprave Renaulta. To, da sem se nedolgo tega, gotovo ne bo škodovalo pogovorom. Hvala lepa. Hvala. Srečno. Slovenija, Slovenija, Slovenija. Kulturac. V nedeljo bo ob 20. v Slovenskem mladinskem gledališču premiera glasbeno-gledališkega projekta Janje Majzelj z naslovom Krizantema na klavirju. Zapela bo zbirko šansonov Svetlane Makarovič, ki so na vaji zveneli takole. Ježava, trincovi več, princeske pa tudi iz mode. Dekletom, ki iščejo princa iz sanj, pa pravimo danes prismode. Še vreme. Prostovoljci, kot je naš prleški Zlatko, že uživajo v vročem majskem soncu. Puncam svetujemo, da jim pomagajo tudi v prihodnje. Iz ljubljanskega studia 136, to so bile vesti na vesti. Pa nasvidenje.